i soseda živori in lahko ti zaigraš, je čist drugače, kot poslušati. Ko slišiš, da se ti nekri tam na redu, je zelo ponosen. Cajon je tolkalo, ki izvira iz Peruja. Navadno se druži z ostalimi glasbili, tokrat pa je na posebni delavnici zgolj po teh škatlastih inštrumentih udarjalo 15 parov rok. Cajon se igra z udarci. To je bas, to je slap. Moraš pa malo natrenirati dlani. Če malo več udarjaš, že kuj. Te začne malo boleti. Pa pa malo podrgneš, pa popihaš ali pa počakaš, imaš pauzo. Mladi so preizkusili različne ritme od polke do sambe. Še posebej pa je treba napeti ušesa pri improvizaciji. Tako v bistvu se naučijo na note, ampak v bistvu ponavljajo za eno, ker ima v bistvu prvotni ritem. In moraš še druge poslušati, da se v redu sliš skupaj. Tako kot v življenju je za obrane ritme tudi v glasbi ključno sodelovanje.